Sandi Morel, radijski voditelj. Vedno sem želel, hrepenel, želim sovoditelja, sovoditeljco. Okay. Ker je lažje, pa mogoče tudi težje, ne vem, ker nisem imel še izkušnje. Pa deva se osredotočiti na delo voditelja. Sem prišel z željo, da želim imeti oddajo. To pomeni znana slovenska osebnost, pride in je eno uro z mano kot sovoditeljca. Tu smo se spomnili na Urško Klakočar Zupančič. In preden smo začeli oddajo, mi reče njen PR-ovc, ej, veš kaj, ona ful dobro poje, dej. To je bilo povsod. Tiskani mediji, video, vse. Me kličejo frendi, ej, ma ti si zjebil državo, kaj je zdaj, misli, moži še kot na volitve. Sem rekel, ne vem, pusti stat. Hej, Blaž tukaj. Preden skočemo na epizodo, bi te rad sam povabil, če ti je ta, oziroma če ti bo ta epizoda všeč in namena še en všeček, če ti je celoten projekt kot projekt, podcast, všeč, mu namenaš en subscribe oziroma naročitev na naš kanal, bodi si YouTube, družbena omrežja ali Spotify, Apple Podcast. Če ti je pa tako pri srcu, bi te pa lepo prosil za en share med svoje prijatelje. Tako bomo dobili večji krog ljudi in kar je cilj tega projekta, da te ljudi, kateri pridejo, jih izobražujemo in jim odpremo novo, drugačno razmišljanje v svet. Samo pozitivna energija. Zdaj pa gremo naprej na epizodo. Super. Ej, hvala ti, Sandi. Z veseljem. Hvala za povabilo. Da si se odzval tako prijazno in na hitro, da zrihtava. Ja, sicer kaj, en mesec nazaj, kdaj si mi že pisal? Ja, ne vem, če je to hitro, no? Ja, jaz zmeraj naredim zalogo. A, to pa prav, ja. Da naredimo 3, 4 in potem en mesec objavljaš. A, ja. Ker realno podcasti so več ali manj minus. Ja, to je itak. Pogovor. Kako misliš minus? Minus v času. Ni prihodka, vira prihodka v podcast. A, to misliš, ja, ok. In vse, kar nameniš svoj čas noter v tu, je samo zguba oziroma daš nekomu neki value. Svoj čas daš nekomu, da se uči iz tega stališča. Rad imam podcaste, ful jih spremljam. Uh-huh. V avtu recimo marsikdo, poslušaš radio 24 ur. Pri meni še v službi nimam radio. Res. Tako da podcasti so pri meni kar, ja. Uh-huh. Neka stalnica na poti. No, super. Tudi tvoji. Tudi moji. Sicer zdaj sem si enega pogledal, no, ampak verjamem, da sem še kakšnega. No. Hvala. Tako. Upam, da sebe se noš poslušal. Ne, to ne bom, to je tak ne, tako da tega bomo preskočili. Ok. Sandi Morel, radijski voditelj. Tako je. Pa daj opiši malo začetno pot, ko si ti v bistvu prišel do tega? To je prišlo čist slučajno. Recimo še, če se vrnem še prej v ansambel in to, še mulci smo bili, koliko smo bili stari, 12 let, smo vsi začenjali v teh vodah. Nikoli nisem hotel govoriti. Recimo, ne vem, so bili intervjuji ali pa na veselicah. Jaz nisem rekel niti hvala na konc komada. To je bilo meni najhujše, kar je pred množico nekaj govoriti. Ampak pol nekako globoko v meni je bilo ono, da še zmer sem imel to vizijo, ne vem, televizija, radio niti ne toliko, ampak ne vem, že od prvega razreda sem vedel, da bom delal na televiziji. Sicer kamera, montaža, producent, režija, ta stvar, ne pred kamero, uh-huh. Za kamero, to me je zmer privlačilo. Uh-huh. Tudi tle recimo, ne, mar si kdo ne ve, tle nas je 15 noter, ne, recimo, ja. Pa luči so, pa kamere. Boste bolj ploskali. Tako, boste bolj, zdaj bote tiho. Ne, recimo ta vidik bolj, ne, kako se vse pripravlja, kako to. In pol, ne vem, je bila neka lokalna prireditev, silvestrski poljub v naših koncah. Uh-huh. So iskali, ma, Sandi, ne bi ti tu vodil, pol smo, ki ste pa mene najdli, ma ni variante, ne. In pol nekako, ne vem, kako je tu prišlo že čez, skratka, jaz pa kolegica Tjaša, tam z naših koncev, sva vodila pol to prireditev. Uh-huh. In me nekako potegnilo noter in pol pa je Radio 94, to je bilo 2016.
iskal nove kadre. In pol, dej, pol jaz ma, ne, ma ki, kaj radio, to je neki druzga, eno je voditi eno prireditev lokalno, 200 ljudi, drugo je radio, te posluša tam par tisoč ljudi, pol, ma ne, in pol sem vse eno šel. Bilo nas je na audiciji 25, okoli 20. No, pa so vzeli mene, pa še eno punco. Jaz sem bil tam mlajši, takrat se spomnim. Koliko sem bil 2016, 8 let nazaj. 23. In pol mene so vzeli za narodno zabavno oddajo Prijatelji, ostanimo prijatelji ob nedeljah, zato ker sem bil v ansamblu. So rekli, ti poznaš te vode, dej tam lih tale jedejni vodja gre v penzijo, dej boš ti tu malo, še takrat so bili še ni trije že tam, tako da sem bil jaz pol, mislim, da četrti. In potem sem samo nedelje fural to oddajo, 2 uri, 2 pa pol. Potem je šla kolegica, ki je imela dnevni program na 94, mislim, da petke, je šla na porodniško. Dej, Sandi, ne bi ti še tu vzel. Potem smo, dobro, okej, lej, sem potem še tisto vzel, absolvent sem bil, sem imel čas. In pol pa se je pri, pač so iskali prav, da bi nekoga zaposlili in so rekli, dej, te bomo zaposlili prek nekega razpisa, takrat še evropskega, prva zaposlitev, ne vem, kako je že to bilo. Sem rekel, okej, dobro. In so me vzeli, 2018 sem bil pol zaposlen na 94. Prav na radio 94. In tam sem ostal do 2020. Vmes so me še klicali na Infonet, to je pač ta medijska hiša, ki ima radio ena, radio antena, radio, zdaj tudi aktual zraven. Tako, mislim, so kar enih 20 radijskih postaj še več. In veš čas, ko sem bil na 94, sem imel to željo, joj, pa bi šel med te, ne, ker to je kar hlastanje po nekaj več. Več, ono, ko recimo, se veš, vedno želiš nekaj več. Ko nekaj dosežeš, o, pa bi to, pa uno, ne. In hrepenenje. Hrepenenje, po, da rastemo, ne. Konc koncu to je dobra vrlina, da ne ostaneš v enem mehurčku in si pol tam 40 let. Tudi okay, taki so, hvala Bogu, če jim je cool, super. Ampak jaz sem zmer imel to vizijo več. Čeprav i ja, opažam, da starejši ljudje so tacka mišljenja, tako, da si ti res pristaš 40 let enemu podjetju, si res dober delovc in on tebe ima kot nek vzor oziroma za tako, dobrega delovca. Tako. Pri današnji ljudi je pa to drugač. Velik freelancerjev, vsak dela na projektih in je bolj razgibeno življenje. Res je, ja. Nekje sem tudi bral en članek, ne vem, kaj bilo. Na 4 leta, da je zdravo menjati službo. 4 leta nekaj počneš, pol pa meniš. Ni treba zdaj žanrsko, da bi jaz zdaj šel, ne vem, v gradbeništvo, ampak pa je pisalo, okay, od spodi, zakaj menjati na 4 leta? Pač obrazložitev je bilo en kup tam, kje je že to, ko sem to bral, sem bil, ne vem, po moje res enih 8 let nazaj. Da se ti ne prej odpele zaradi delovcev. Tudi delovci so bili omenjeni, pa šefi so bili omenjeni, pa ta rutina. Ko priješ ti enkrat v eno rutino, ko zjutraj vstaneš, oh, spet, ne, in pol, ne, to se ti ne sme zgoditi. Ko zjutraj vstaneš, moraš jeti vesel v službo. In jaz do zdaj moram potrkati, zmer sem šel. Pride od dnevi, ko bi vse tam, ne, vrhu na okolj tisto mešalko, ampak takih je res malo dnevov, no, mislim, je zelo pomembno, no, tudi kolektiv, da se razumeš in jaz imam zaenkrat res srečo, tudi pol, se pravim, do 2020 sem bil, torej lihe na 4 leta, sem šel pol, so me poklicali ta Infonet, takrat je bil Radio 2. Ti je bil Radio 2. Tako, Radio 2, njih tako sem pol kolebo, ja, ne, jaz sem pa spet ono, imam željo in pol, ko se ti ponudi, ma sej mi ni tako slabo tle, pa kaj, če bi kar tle ostal, ne, je pol spet ono, šit iz tega udobja, ne, tako, it ven, tako, ne. Pol so me kar čakali, no, nekaj časa, da sem odgovoril, tako da ja, pol sem novembra 2020 začel na Radiu 2. In pol pa 2 leti in 2 meseca sem delal, do torej 2022, ne, 23, ja, do januarja 23,
so pa sporočili, no sej že prej so nam, no, da bodo ukinili Radio 2, da bodo naredili Radio 81, ki vrti samo glasbo 80-ih. Tako da potem tisti, ki smo bili tam na dvojki, so nas razdelili na druge radijske postaje znotraj firme. Jaz sem torej še vedno na Infonetu, ampak so me pol zaradi narečja, zaradi bližine, zaradi vsega tega dali na Radio Robin v Novo Gorico. Tam sem zdaj eno leto, pa dva meseca, tri. To je v bistvu podružnica. Ja, Infoneta. To je Infonet, še vedno je naša firma Infonet, s tem, da je Radio Robin. Kot je recimo Radio 1, Radio Antena, Radio 180, Radio Krajn, Radio Robin, Radio... Veliko jih je, tri glav. Tako. Zdaj sem se na Pokljuko vozil in ko sem menjavil zdaj občine, moraš stalno na radio, če ga poslušaš, menjavati postaje. Ker se ti stalno menjuje in pol imaš povsod v Sloveniji Arso ali pa Val 202. To dela povsod. Ali pa Ognišče pride. Tudi, ja, Ognišče. Veš, da, pa je ono, če zdaj pridem v nesrečo, da poslušam Ognišče, pa bo sam še zažihan. Če bo lihu namaša, to... to ne. Bo lih prav. Super lih prav, lih prav. Mi je pa zanimivo Infonet Radio 1, ki so največji, najbolj znani v Sloveniji. Kako imajo oni prav družino sestavljeno? Oni se počutijo tam kot doma. Ja, mislim, načeloma vizija vseh radijskih postaj na Infonetu je taka. Nas kar učijo tudi zdaj Robin in to. Mi smo pač prijatelji, tudi ti kot poslušalec si moja familija. Mi smo vsi kot eno, kot, ne, sicer Radio 1 ima tu veliko največje, ne, so vseeno največja radijska postaja in tako, ne vem, tudi na dvojki nas je bilo pet, na enki jih je, ne vem, 15, 20, ne, ki res dela vsak svojo štimungo, ne. Ampak je vedno ta vizija, ne. Tudi recimo tikanje, vikanje je bilo vedno tle vprašanje, ne. Mi kar tikamo, ne. Ampak seveda prašamo prej, ne. Tudi pogovori, večina pogovorov je posnetih naprej. Na radijskih postajah. In tem preden, pa če začnemo snemati, se lahko tikamo, vikamo, vas lahko tikam, slišim po glasu, da ste mladostna, ne, in pol, ja, seveda, sej smo, ne, in sami rečejo, ja, sej smo tle domači, smo skup, smo, ne, in tudi poslušalcu daš nek, ko bi rekel, feeling, aha, vsi se tikajo, vsi smo friendi, vsi smo, ne. Zdaj, se pa tudi najdejo taki, ne smo skup krav pasli, ja, spoštujemo, vikamo in tako, ne, ni problem, ne. Prvi vrsti je vedno treba vikati. Absolutno. Sploh starejšo osebe. Ja. Potem pa prideš na tisto raven, ko vprašaš, a vas lahko vikam. Ali pa tikam. Tudi, mislim, tikam, tako. Ali pa celo oni sami rečejo, dej me kar tikej. Ja. Mi je bolj domače. Tako, ne, in tudi se zgodi, se pol jaz recimo oglasim, reče, o, Sandi, živijo, kako, razumeš, že tako je ta, ne, prijateljski, kot da se poznamo že 100 let, pa prvič slišim za to Nadijo, kaj zdaj kličem, ne. Ne vem niti, s kje je, ne, ampak to je zelo zanimivo. Kako te vzamejo poslušalci za svojega? Na poti v službo si tisti, ki jih zbudiš. Na poti iz službe si tisti, ki mu poveš aktualne novice, ki so se dogajale med tem, ko je bil on v službi. Tale odnos, tudi pol, ko gremo med ljudi, recimo imamo kake... postavimo studio ali pa imamo ta mobilni studio, gremo med ljudi, ne vem, je nek dogodek v Ajdovščini, bomo šli v Ajdovščino na center in pridejo, o, čau, živjo, prvič vidiš to osebo, se rokuješ, kako zdaj, te takoj, mislim, to je lepo. Lih, tu sem tev izpostaviti, tu je enosmerna povezava. Ti si ena točka in vsi v bistvu tebe poznajo, ti pa drugih ne. Tako da ti delaš za neko prazno množico, ki jo potem, če sajt spoznaveš, ko pride do tebe. Je nek zamik. Ja, mogoče. No, sej pravim, je... Ti si dejansko sam v studiju, ne? Ampak moraš vedeti, da tam zunaj pa je nekaj tisoč ljudi, ki pa te spremlja, posluša in tako, ne? Tako. In pol tudi, ko so kaki koncerti, ko imamo koncerte, vidiš
razprodana dvorana, ne? Torej, nekdo te posluša, nekdo je tam zaradi, ni muzda zaradi mene, njega, kogarkoli, ampak zaradi družine, ki sva prej izpostavila, mi smo družina, recimo v tem primeru zdaj družina na Goriškem Robin, ne? In to so take lepe pojel zgodbe, se pravim. Super, pa da se vrneva v 2016, ko si šel na Radio 94. Ja. Rekel si, da jih je bilo 25 in 20 prijavljenih. Neki za takega, pozicijo. Ja. Ja. Kakšne so bile naloge kot za nekoga, ki se prijavlja na to delo? Ja, pozicijo? Moram priznati, da sem že pol pozabil, ampak mogli smo narediti, mislim, da smo dobili nek prispevek, 3 strani in iz tega smo mogli narediti 30 sekund novice, informativne poročila. Torej, ni dovolj, da samo prebereš tiste 3 strani Wordove, ker pač boš rabil minuto in pol, moraš izluščiti. Ne? To pomeni, da oni vidijo, če si bistvo res izluščil, ne vem, kaj je bilo takrat vsebina. Ne vem, zdaj bi sigurno bila vojna v Gazi, no. Neka taka aktualna reč je bila. Kljub temu, da si delal za slovenski zdrav, katero... Ne, takrat ti, ko priješ na audicijo, ne rečeš, jaz sem prišel zaradi narodno zabavne oddaje. Aha. Ti priješ tja kot moderator in pol te oni določijo kam. Jaz nisem vedel, da gremo v narodno zabavno, prijatelji, ostanimo prijatelji. Ampak so oni pol, no, mi te vidimo mogoče tam zaradi, ker poznaš to sceno. Tvoje zgodovine. Recimo, mislim, lažje jaz, ne vem, povem nekaj o enem ansamblu, ker sem bil s tistim ansamblom skupaj na nekem festivalu, pa smo v zakulisi skapili pir, pa sem imel fajn, ne, pa sem še kaj privat zvedel o teh ljudeh, kot pa nekdo, ki prvi sliši za, ne vem, ansambel, ne vem, karkoli, no. Kogarkoli. Kogarkoli bi lahko izpostavil, ampak oprosti, kaj je bilo vprašanje? Samo kakšna je bila audicija? Ja, audicija. Mi smo prišli tja, mi smo imeli vsi iste naloge, no. Najprej je bila novičarska zadeva, pol smo imeli, mislim, da nek vreme promet te osnovne zadeve smo mogli prebrati, pol pa še eno novico, so nam dali nalogo, takrat se spomnim, je bila Eurovizija, tale, maja je bila ta audicija, oziroma konca aprila, lih ta eurovizijski del je bil, Manuela mislim, da nas je zastopala. In smo mogli narediti neko novico, da je ona tam, da se pripravlja, da ima vaje, da kako nam kaže ostavnice, vse te stvari smo mogli malo bolj brskati po spletu in narediti nek break, rečemo, neko vsebino na to temo. In vse, kar smo napisali, vse spisali v tiste pol ure, smo šli pol še prebrati. Da so pol še slišali vokal, kaj je za popraviti, kaj to. Recimo, jaz na začetku sem ful nos uporabljal, je bilo vse tako, ne, poglejmo še proti nebu. Tako, veš, kaj nos ti je kaj neka, kako bi rekel, vse se mi še kdaj pojavi, ampak sem velik delu na tem, da se ne. Nos ti pomaga, da se boljš slišiš. Ne vem, ne znam povedati. Pevci recimo tu dosti, ne? Eni pevci znotko pojejo, ne? Ker se boljš slišijo. In isto je na tem, no, pač, ko je mikrofon v igri, pride hitro nosek zraven. Veš, po pa spoh, če odklopeš, da prideš v stare vode, kakor si z nosem pridihal, pa spoh ne poreagiraš potem. Ne? Ne, sej. In tisti prvi posnetek, jaz upam, da ga nimajo več, ampak to je bilo grozno. In potem itak, kako je bilo konc, sem šel v avto, ne vem, sem klical, koga sem prav klical? Enega od domačih, sestro mende, ali potem sem starše, pa tako, ker sem potem šel naprej proti Ljubljani, sem rekel, ne vem, če bo ratelo, mislim, da ne. Lej, prav sem, 25 nas je bilo, da sem sploh na audicijo prišel, je super. Znači, in potem so me poklicali, ja, smo te zbrali, da če bi bil sploh za to narodno zabavno, jo, valjda, je tako zameš, kar ti dajo. Mislim, sej tudi mi je bila zelo, zelo lepa zgodba, ta narodno zabavna. Sej sem, do konca sem tam delal, no, od začetka. Tudi, ko sem bil tedenski program, sem pol prevzel uredniški del, sem bil urednik narodno zabavne oddaje 2 leti. Tako da sem jaz pripravljal pol vsebine za
voditelje, ki so bili pol čez vikend v oddaji. Sim ti vsebino, da so oni lahko tako, prebrali jaz sem jim zrihtal, tako, jaz sem jim pripravil, poklical sem goste, zorganiziral, ne vem, ti imaš tega gosta takrat in takrat, ti imaš naslednjo nedeljo tega, poglej si, so zmagali na tem festivalu, tada, vso vsebino, recimo, sem nekako zbral na kup in pol so oni to odvodili, no. To sem zadnje dve leti, sej pravim. Torej 2019-20. Pa tudi lahko ti narediš, tako kot so se prej pogovarjala, peer peer z njimi za kulisijo. Recimo, ja. Če si ti v eni tematiki dober, se boš lahko sam še boljši postavil. Ne? To je isto v podjetništvu, ko sem. Če imaš ti milijon razposajenih izkušenj, daj se samo v eno smeri, ki si 100% tam. Tako je. Boš lahko hitreje zrastil in bolj kvalitetno bo bilo. Res je. Tako da tlele so naredili ful dober korak, da so te dali v ta program. Recimo, tako ja. Pol pa recimo tudi smo imeli otroško rubriko, no? Otroški program. Lih tako, ne vem, so mene določili, da naj to delam, ker sem imel za sogovornike tako mojo generacijo, recimo, kot da si ti zdaj z mano v odaji, te otroški, ne? Mladinski, no, niti ne otroški, mladinski, tako najstniki, dijaki, tudi študentje so bili. No in pol tudi tam nekako sem lažje jaz vsebine iskal, ker sem vedel, kaj je aktualno med mladimi, kot pa recimo sodelov, kakaj jim, ne vem, 45 stara, ki ima sina toliko starega, ki sem jaz ali pa ne. Tako da tudi tam sem pol prevzel ta pač sem postal urednik tega mladinskega programa tudi, tako da tudi tam je bila ena taka, kot si rekel, no, kar ti je bližje, no. Sem pa ful trpel in to povem jasno in glasno, kadar so mi dali za prebrati kake kulturne vsebine, kake informativne oddaje, nova cesta na blokah, sem vesel za nje, dej mar rušati naredi to prispevk, ko bo moraš klicati župana, pa ne veš kaj vprašati, kaj te ne briga, pa mislim, razumeš, sem vesel za te, ljudi so dobili cesto, super, ma investicije, kdo je bil, ne vem, kdo je mir v tistem, ne vem, te stvari, no. Nisem za informativni program, jasno. To je bilo ono 20%, ki raj pustiš drugi. Tako, ki narediš, kadar so dopusti čez poletje, more nekdo to narediti, absolutno naredim, se ne bom niti branil, ma vem pa, da moji prispevki niso bili tako ne bom rekel profesionalni, ampak izluščeni, da so zvedli res ljudje vse, kar so hoteli, no. Bi so povprečni. Povprečni so bili. Kakor, da bi se ljudje v mestu pogovarjali. Tako. Evo, jaz kar sem ujel, ali pa kar sem na hitro prebral, so zvedli, torej so že vedli stvari, da bi pa jaz zdaj izluščil še, ne vem, k Erika v Tarči, to pa pri meni ni bilo, no. Super. Radio 94, Radio 2 in trenutni aktualni Robin. Radi Robin, ja. Tako. Robin. Pa deva se osredotočiti na delu voditla. Kako zgleda tvoj povprečen dan? Moj povprečen dan, zdaj tudi tukaj je različno, ker eni so veliko radijskih moderatorjev, rečemo, no, je takih, mislim, večina nas je takih, ki smo zaposleni 8 ur in delamo samo to, maj na radijskih postajah sploh med vikendi se pojavlja, da so pač voditelji, ki imajo neko službo, karkoli, magar farmacevti, pa pol čez vikend pridejo za dušo, ne, nekaj povedati, pa prebrati, pa tako. Tako da ne moramo enačiti zdaj, da govorim za vse moderatorje, kako zgleda, ampak pri meni, recimo, jaz imam popoldanski termin od 2 do 6, vsak dan, od ponedeljka do petka. O 9:30 pridem v službo, odprem maile, najprej si skuham kavo, in pol grem skozi maile, grem skozi te, kako bi rekel, stvari, ki so aktualne. Recimo, Radio 2 je bil ljubljanski radio, smo gledali za Ljubljano stvari. Zdaj Goriški nas ne zanima, kaj je v Ljubljani. Recimo, nas zanima pot do Ljubljane, če so zastoji, ampak vsebine za... Regijsko. Regijsko. Severna Primorska, Kras pa Severna Primorska, gor do Tolmina. Tudi za mejstvo, zdaj recimo se že eno leto močno pripravljamo na Evropsko prestolnico kulture, ki bo Nova Gorica prihodne leto. To bo res evropski vrh bo v Novi Gorici. Tako da to je kar taka reč, ki smo tudi mi vpeti v njo. Kot bomo rekli prvi lokalni medij, ki bo poročal zadeve.
Pol seveda preverim tudi jutro, kaj je imelo, ker fajn je vedno tudi za poslušalce, če imamo neko res aktualno zadevo, da jo vlečemo čez cel dan. Torej, jutro je začelo, ne vem, dan primer, materinski dan. Povej nam eno lepo misel, ne vem, vošči svoji mami, ne vem kaj. In pa bomo ta materinski dan imeli čez cel dan, ker to se pričakuje tako. 25. marca, da bo cel dan materinski dan. In zanimivo je, da vedno so nas učili, kot gre tebi kot moderatorju neka vsebina že, da se ti že bruha, rečemo, ker si že tolikrat povedal, takrat je lih prav. Ker poslušalci se menjajo. Poslušanje radija je 20 minut. Povprečno eni poslušajo cel dan, ampak 20 minut je tisto, ko moraš ti poslušalca informirati o vsem. Okay. Največje hite mora on takrat dobiti v 20 minutah. Vse aktualne stvari, torej 20 minut je ključnih. Če v tistih 20 minutah nisi povedal materinskega dne, si zamudil. To pomeni, zdaj moram pa čez 20 minut, bo sigurno še kaka zadeva o materinskem dnevu. Ne vem, zakaj sem se izbral za materinski dan, ma recimo, ne? Dobro. Pač so take stvari. Torej se najprej usedemo z jutranjimi pa dopoldanskimi voditelji, oziroma vsemi ustvarjalci, povemo, kaj so imeli, kaj je bilo atraktivno, pol recimo beksele delamo, to pomeni, jaz recimo povem, kaj se je zgodilo v jutru, če je bila kaka taka zadeva, torej naredimo tisti beksel o jutranjem dogajanju, potem jutro naslednji dan naredi beksel od mojega popoldneva, če je bilo kaj takega, recimo, če imam kakega gosta, se ga še enkrat zavrti samo nek delček, ki smo se pravi povzetek. Povzetki, tako da je zelo veliko komunikacije, ni to, jaz sem popoldne, me ne briga, kaj bilo zjutraj, dopoldne, moj program je zdaj, ne, se usedemo, tudi planiramo stvari, recimo za 14 dni vnaprej, zdaj se napolno dela prvi poletni dan, ne. To je kakšna oddaja? Ne oddaja, ampak dogodek. Zdaj ne bi še govoril, kaj pa kako, ker ni še sfiniširano, ma načeloma planiramo, da bomo imeli in en kup nekih gostov, pa dogajanje, pa poletje, pa veselje, pa kratke majice, pa tako. Skratka, in seveda spet v sodelovanju s poslušalci. To ni zdaj samo mi pa gostje, pa poslušalci ste tam, ne, poslušalci pišite, kličite, pridite k nam, odprta vrata, sodelujte, tako. Nek, ne vem v slovenščini besede, engagement, se pravi, rabiš ti imeti stik s temi stik, osebami, ja, ja. Da ti dajo neko povratno informacijo. Tako. In tu vidim, da so zdaj ful, mislim, ful začeli. Delajo že kar dolgo, pač specijal po našem na Radio 1, ki imajo videe. Ja, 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 to je pa zelo pomembno. Ker to pa mlajšo mladino zelo združi skupaj, ker rabijo ful veliko informacij. Prej si govoril, ker je tvoja sodelavka starejša in ne more narediti ene oddaje, naprimer. Tak je bolj za mlade ljudi, kukor. Ne, da ne more, ampak lažijo je jaz, ker ne, tudi ona je obine. Sem se narobe izrazil, ja. Jo naredi, ampak jo. Ne bo kvalitetna. Pa ne bo toliko uživala v njej, kaj jaz, recimo. Tako. In ja, se lahko tukaj pol pridružejo mlajši mladini in zajamejo večji spektr ljudi. No, zdaj, kaj si že omenil videe in to, radio tudi ni več, nasplošno se mi zdi, da vsak medij, tudi časopis, ni več časopis. Zdaj so novinarske konference, morajo biti tam neke novice, ki morajo video prenašati na Facebook, ne, recimo, če želijo biti v stiku, ne. Veliko gostov mi pride, niste povedali, da se snema. Logično je, da se snema. Mislim, ne veliko, eden na dva meseca pride, ker pravno, kje ti živiš, seveda se snema. More biti, ker imamo rile, imamo TikToke, imamo... Ne? In če te ni, če te ni. Tam, ma, lahko ugasnemo frekvence. Se pravi, zdaj rek ne obstaja več. Imaš obraz za na radio? Ne. Tudi ne obstaja več ono, ko so prišli v pižamah delati. Ne? Recimo, jutro, ne vem, en mi je pravil, trenir, ko sem dal gor, prišel delati, od delu in šel. Zdaj moraš ti paziti na frizuro, moraš paziti na rekelc, ja, res, na in na čisto vse. Ne?
Enkrat je prišla ena pevka, sicer ni bila še neki zelo uveljavljena na dvojki. Mm-hmm. Je prišla tako, lahkotno oblečena, brez make-upa in to videla te kamere. Ona se je uprla, ne smete, lej, nimam nič. Ja, ma, sicer polje jo nismo snemali, ne, če je bila to neka njena velika želja. Ja. Je tudi zamudila priložnost, ker bi lahko se pojavila na družabnih omrežjih. Pa se ni, ne? Ker pač se snemajo zdaj in reeli in pač videi taki in drugačni. In logično. Pol, ko se konča intervju, treba story posneti, kako si se imel v naši družbi, ne vem, se zmišljujem, povabilo na kak koncert, pol so itak še fotke, mislim, tle je ogromno enih stvari. Ne? Radio je v bistvu ti samo informacijo, da sam, če se izgubi, da jo ne slišiš, tako. Zgine za zmeraj. Na družabna omrežja ti lahko daš povezavo neke novice na spletno stran, ma. Ni toliko klikov, kot če daš ti nek reel gor, pa nek, točno to. Ampak samo delček, kjer se je nekaj zgodilo, kjer je ful enega smeha, ful enega, ne, mislim, kaj nekaj zveš, to je zelo pomembno, recimo. Ne. Zdaj kot radijski voditelj dobiš tudi v studio veliko vplivnih oseb. Ja. Kako je delo s takimi ljudmi? Moram reči, da eni te ful presenetijo pozitivno, ker ne nikoli ne veš, kaj pričakuješ, no. Nikoli ne veš, kaj bo prišlo, ne. Si ustvariš neko svojo zgodbo, pa je pol čist drugo, ne. Recimo, nekdo, ne vem, ti deluje tak zadržan, ne vem, poln sam sebe, pol pa pride pa najbolj skromen, najbolj fejst, najbolj uno, ne. In obratno, za enega si pa rečeš, o, tu bo pa ful dobra oddaja, o, žurka, pa pride tako, pa je zamorjen. Recimo, ne vem, sem imel enega igravca enkrat, najboljši komik zame osebno, tako res to bil, ne vem kaj, pol pa je prišel, pa je bil čist zamorjen, ne bom omenil, kater je bil, no, ampak ga poznamo vsi, ampak, ne, je bila tista reč, ki te preseneti. Nekateri imajo tudi način govorice telesa pred kamero in način izražanja. Dostkrat sem snemal in ko sem delal behind the scenes-e, sem posnel tako zelo uredi kadre, ampak ni bil ta igravc pripravljen na to. Yeah. Čeprav je uredi izpadlo, je on rekel, ne, ker nisem bil v svojmu elementu. Ja. Res je, ja. Ja. Tudi to se mi je že zgodilo. Recimo, da sem imel še na 94 sogovornika, ki je bil izven etra, je prišel vsa tak pozitiven, ono, što se govoril, mi smo jokali, tako sem delal. Sem rekel, no, zdaj to isto gremo v etr povedati. Pržgem mikrofon. Ja, tam je bilo tako pa tako. Veš, je pa spet, on med ljudmi je poznan kot resen, pedanten, tako, ono, moder človek, ne. V resnici je pa ful zabaven in jaz sem hotel to zabavnost dobiti noter v eter, da se smejemo, da se imamo fajn, da pove ta štos, ki se mu je zgodil v Londonu, ne. Ga je povedal, ma na tak način, da je ratala informativna oddaja ven. In to je bilo, kaj čreva se je vleklo, recimo, ne. In v tem primeru sem spet bil pripravljen na in da bo to ena resna oddaja, ampak pol se je izkazalo, da če bi on bil sproščen tudi ob odprtem mikrofonu, bi bila to po moje ena najbolj zabavnih oddaj tiste sezone. Tako da res nikoli ne veš, kaj pričakuje, mislim, kaj pričakovati, pa tudi, ne vem, si narediš najbolj za te igravce, bom rekel, ne, recimo, spet niso vsi v isti koš, ampak najlažje je pripraviti zanje oddajo. Tako, ko veš, so komiki, že ko pišeš, rečeš, tle se bomo smejali, tle bom. In potem pa tizga pa ni. In potem, kaj pa zdaj? In oddaja gre mimo, sploh ne veš, kaj se zdaj dogajalo, čakaj, kaj smo se sploh dvakrat zasmejali, ne? Aha. Ker ni bil v tistem svojem move takrat, pač mogoče še kako, kakšnega radarja uhvatil na poti. In je imel misli v zadnji, joj, zdaj bom mogel plačati. Zdaj bom mogel pa radar plačati. Sem dobil slikco. Slikco. Drago slikco. Ja, ja. Ne, in to nikoli res moreš imeti za vsakega isti pristop. Torej, nekaj maksimalno narediti, pa tudi, ne, če bi, se pravim, ne vem. Ja, veš kaj, tu imaš v bistvu kratke oddaje na radiju, ne?
Zdaj ob sredah imam eno VIP voditelj, se kliče, zelo priljubljena, eno uro traja. Eno urco? Ja. Ok, ker načeloma oseba rabi tam do pol ure, da se sprosti. Ja. Veš, ker ko so kamere, ko so mikrofoni, rad je vsi zategnil. Ja, ja. In lih tukaj je ta podcast zelo dobra opcija, da se lepo sprosti, naredi vzdušje, se vidiš, greš v sobo, ne v studio, ja, ja. In se ljudje sprostijo. In pol res ratijo kakšne dobre. Ja, ja. Na tis pa tako zelo sproščen. Kaj je ključ do te sproščenosti? Ne vem, po moje, tu mi jih je že veliko reklo, ejmo, ti ima, jaz imam ful trebe tudi. Zdaj lih ne, no, kaj se se poznava, kaj teh 15 ljudi tle bomo pričeli. Ampak ne, ne vem, po moje ansambel, to, ko smo špilali, ko smo, veš, ljudje se menja, ne vem, ali pa tudi tu ni, ne vem, kaj je to krivo, ker tudi recimo, dam primer, televizija, lih tako, ful si sproščen, ful to, globok v sebi trema, uno, joj, bom za, ne, veš, tu imaš itak. Tudi vsako oddajo, ko jo recimo pripravim in radijsko, ne, lih tako, skoraj imaš isto tremo, kot tisti gostem na drugi strani, ne, ker ne veš spet, kako se bo odzval na to, na to, ne veš, kaj pričakovati. Ni, mislim, če deluje, da sem tako sproščen, hvala Bogu, no, tako bom rekel. Sam si videl napredek, ta prvič, ko ste začeli z bendom, pa pol na koncu to pa ja, karijere. To pa ja. Se je v bistvu velika, velik vzpon je bil. Ja, ja, to se je. Sicer 17 let, no 20 lahko rečem, no, smo itak še prej bili trio, tako da enih 20 let je bilo igranja, publika se itak menja, prideš, recimo tudi to se naučiš, ne, prideš v neke konce, kjer sploh so ljudje zategnjeni, ne, ne grejo plesat, ne pojejo, ne, tudi to te nekaj nauči, ne, kako zdaj te ljudi zanimirati, ne, in tudi tukaj se nekaj naučiš naprej za življenje, kako jih recimo privabiti, ne me vprašati za recept, ka ne vem, pač tek smo provali in pol ali je palilo ali ne, ampak isto smo rekli, o, tam bo pa ful dobra veselica, ne, isto se smo se naredili in pol pa se je bilo tam najbolj, ne, dolg čas, pa ljudje, pa gledaš na uro, uf, še 3 ure, pa pol pogledaš čez 2 uri, pol ure, ko mi mimo, ne. Tako da tudi tukaj ne veš točno, kam prideš, no, ampak se prepustiš. Jaz sem se na eni točki odločil, nad se sekirat, bo. Tudi se mi je zgodilo, da je en gost odpovedal, zjutraj, torej dan spopovdne imam eno uro z njim oddajo, med drugo in tretjo, zjutraj je odpovedal, ja, pa kaj. Poklical sem ga, po telefonu sem jo opravičil, sem ljudem poslušalcem, je prišel nekaj vmes, višja sila, zbolu, ne vem, kaj je takrat bilo. Gremo naprej, pač ni bilo oddaje. To je življenje. To je življenje. Sprejme stvari takšne, kot tako, so. Tako, to je in točno s tem, s to miselnostjo grem v nek projekt. Evo, mogoče je to krivo, da ja, bolj deluje sproščen. Prej si rekel, oh, ja, no, evo to. Prej si rekel, preden ste šli na en odr igrati, oziroma, kaj ste se vozili proti zabavi, tako. Da si ti v glavi narediš neko predstavo. Tako. V 90-ih primerih, 90% se ne bo tako zgodilo, kukor si načrtuješ. In potem je sam slaba volja in frustracija. Slaba, tako, točno to. Najboljše je iti, da nimaš sploh nobene predstave, kam greš. Tako. Nobene vednosti. Res je. Niti, ko sem te povabil, dobro, dal sem si 3 ključne točke, se pravi, voditelj, mislim, radio voditelj, radijstvo in to je to. Mogoče zdaj, ko se pogovarjava o tremi in debata sama steče. Ja, ker to je v bistvu namen tega podcasta, da se jaz učim postavljati vprašanja in zvem no, čim vidiš. Več o tej, tej osebi. Ja, ja. Tako. Dej mi povej kot radijski voditelj, kakšni tečaji za govorjenje. Prej sva omenila, da si govoril skozi nos. Ja. Kakšne take točke, ki moraš biti res pozoren, ker tu lahko tudi meni pride prav v podcastih.
Zdaj, retoričnih nekih tečajev je ogromno. Zdaj, tudi ne veš, kaj vzameš, eni lahko samo blefirajo, pa večina je dobrih, no, sej ne bom rekel, da ne, tudi je fajn pogledati, da je neko ime bolj tako priznano, da veš, da se s tem ukvarja ali pa da si slišal. Jaz sem šel na en tečaj, sicer ne vem, kjera firma ga že imela, in potem se je izkazalo na koncu, da učijo govorništva za podjetnike. Jaz sem prišel tja z željo moderatorstva, in pol so tam, kako se, ne vem, pripraviš na sestanek, kako, ne vem, pol jaz, jaz pa tako eni podjetnik ima tako 60 plus so bili vsi, pa jaz v mest, tako, ok, aha, ja, ta ima tremo, ok, kater govori, in tudi, ne, so direktorje učili govoriti, no, tako na ta način. Tudi ful dobra, zanimiva, ene 4 dni je trajala po 4 ure, tako da je bilo kar... Veliko enih stvari sem zvedel in tudi tako za naprej, tudi če ni bilo za moderatorstvo, ampak največ pa po moje sam. No. Sicer mene je takrat uredništvo, mislim urednica, pa potem smo imeli tudi znotraj firme, so prišli nas poučevati enkrat na pol leta recimo. In največ pa se pravi, moraš sam. Žal je tako, da moraš se poslušati. Torej, moraš nekaj narediti in potem poslušati program. Res, nočemo se gledati, nočemo se poslušati. Bolj poslušati, ko gledati. Ja, tako bolj poslušati. Ja, radio je pa itak primarno bolj poslušati. Vsekako. Tako da moraš iti čez to in pač moraš se poslušati, moraš, aha, kaj je to. Ko sem prišel pol v Ljubljano, Radio 2, recimo mi imamo E je ful E, ne, A, E, J, U je že drugačen in črka G. Mi jo nimamo. Tle. Tle nimamo? Ne vem, Gregor. Ok, dobro. Kako rečeš Gregor? Gregor. Kako? Gregor. A, se ti rečeš prav. A, mogoče jaz, so petelinje že bolj. Jaz imam. Ja, že bolj notor. Jaz imam ful veliko pljuk, ker sem bil 8 let v Ljubljani. Ja, tudi jaz, ampak mene recimo so, tudi so šolci, ej, Sandi, reči Jagoda. Tebe niso nič nikoli to. Ne. Mene so vedno, Grosuplje, Jagoda, Gregor, to je bilo vse, zdaj malo pretiravam za to, da poudarim. Ja, ja. Ampak, evo, tukaj recimo kot moderator, na Radiu 94 ni bilo nekih unih, ker je bil lokalni radio, pač G rečemo tako, kot je. Nova Gorica, Nova Gorica reče H. Nova Horica. Horica. Oni imajo prav Horico. Ja, ja, ja. Oni nimajo Horice, ne Gorice. Mm. Oni imajo Horico. Horico. In tudi zato prav, so me recimo... Sproščeno mora biti grlo. Oni mora reči H. Razumeš? In tam je Hrehor in ni drugo. Ne? In tudi zaradi tega so me pol iz dvojke dali na Robin, ker je Horica. In jaz na dvojki tudi... jaz sem mogel pomisliti na črko K. Recimo Krekor. Zdaj pretiravam. Okay. Ker G in K damo približno enako jezik. Zadi. Ja, G, K, G, K, K. In radar na Grosuplem, ali pa radar, ne vem, na gorenski avtocesti sem mogel reči korenski. Okay. Recimo, to sem jaz sam nekako pri sebi. In sicer nisem rekel korenski, sem rekel gorenski, ampak je bil, ni bil bolj H, je bil G. Gorenska avtocesta. So take zadeve. To sem recimo nekako sam pri sebi, no, ni mi noben lih kazu, ker te težave imamo regijsko tukaj. Te Slovenija, kolikor je majhna, ja, to ima 60 ja. Različic. Če ne, celo 70 sem nekje bral, ne vem, na reči. Mislim, da, tako no. Na reči, mislim, da je med 60 no, in 70. No, kukorkoli, pa še mogoče jih je malo, ker ima res vsaka vas drugo, ne, slišiš po govorici, s kje je, ne. In, ja. Pa tudi, če se osredotočam nazaj na vprašanje, veliko jih potem z glasilkami govori in ne strebušno predpono. Ja, tudi to je, ja. Ker ti si potem glasilke matraš, sej, ti si iz pevskih vod, veš, kako gre. Ja, predpona, ja, mislim, prepona, no ne. Prepona. Predpona, reče, ja, večkrat. Prepona tudi je kar... rečem predpona. Ja, prepona, ja. Prepona. Ja, pre... ne vem, zakaj prepona, no. Zdaj sem tev pokazati prepona, ne vem zakaj. Ja, tudi jaz sem tev reč. Pa? Zakaj prepona? Pač neki. Ja, mislim, sploh pevske vode, pa to
ti pol pomaga tudi pri govoru, no. Take stvari, absolutno je to plus, ne. Ampak ni pa zdaj pogoj ali pa, da bi prav na audicijah rekli, poješ, ne, aha, poj pa ne. Pač pomemben je ta nek, kako se vsebinsko znajdeš, kako znaš tudi ne nazadnje, no, kako se reče, zdaj mi je šla beseda z glave, torej, da nimaš po scenariju, ampak da, kaj delaš? To, no. Čaki. To je dobro. Da se znajdeš na drugi način, no. Tako, no. Improviziranje. Improviziraš. Improviziranje mora biti. Tukaj jaz moram reči, da to ni moja najmočnejša, to absolutno ne, to je precej šipka pri meni improvizacija, ampak še zmer smo se nekako najdli pol ven. Jaz pa mislim, da ti to kar dobro gre. Če spremljam moje sodelavce, mislim, ne sam zdaj, tudi tako prejšnje pa bivše pa to, so bili kar boljši, no. Sem ampak kar... to je primerjanje. Primerjanje pa ne, ne, se jaz ne, da se primerjam, ampak, ali pa, oh, kako je dober, ali pa, da sem zavijal, ne, nikoli. Vem pa, da imam druge adute boljše kot pa improvizacijo, no. Aha, okej. Okay. Vseeno, zadošča mičkeno procentu, da lahko v kakšnem primeru, ki je tema, se znajdeš. Tako. Dosti, da malo zadošče. To. Ja. Kaj bi še povedali? No, kaj bi še vpraši, vprašaj, bom se upodil. Vpraši. Sej, kar sva radija obdelala je, edin če imate vi kakšne še skrite tehnike od zadi, ki jih ljudje ne vedo. Tehnike skrite. Zdaj ne vem, kaj lahko povem, pa kaj ne. No, ne. Ne, ne, sej ne, sej načeloma jih ni, mislim, radio, ja, lej, radio je najhitrejši medij, še vedno. Kljub temu, da se vedno manj posluša, ker pač so, pač zdaj imaš na telefonu vse, priješ v avto, cf, cf, neki pržgeš in, ampak še vedno je pa radio tisti, ki pravijo, dokler bojo avti, bodo radio, no. Pač doma roko na srce, malo kdo si še pržge radio, da bi zdaj so generacijsko gledano, ja, ok, starejši, zjutraj radio, kavico si naredijo, tablete vzamejo časopis. In tisto zad špila cel dan, dokler ne grejo spat, to še obstaja, ja. Ampak recimo najna generacija, jaz mislim, da priješ domov in pržgeš radio, mislim, da ne. Pa tudi lako radio pa, v avtih se bo, oziroma radio v avtih se bo počasi izginjal. Ja, to pa radio medij, ne kot fizično. Ne, ne, fizično ne. Ker ljudje konzumirajo večer manj podcast. Tako. Edin, če bo radio namenjen samo podcastom. Da se vedno več, če mene vprašaš, bo govora na radijih. Uh-huh. Vedno več bo govora, lih zaradi tega, lahko da se motim, ker pa te hodaj pa... Veš kaj, tudi glasba, konc koncu vsi vrtimo tiste hite, pa prodamo kot tvoj najljubši hit, pa to se je, ampak recimo konc koncu kdo si ti, da mi boš kazal, kam poslušal? Jaz sem zdaj un drug komat, ne, dal si mi tega. Recimo bi lahko si kdo razlagal, ne? In zato se mi zdi, da s časom bo zmer več tudi govornih vsebin. Zdaj tudi mi pazimo tam do 3 minute, da je govora, pa muska, pa spet do 3 minute, max 4, ampak se pa zgodijo situacije, da se tukaj razgovorimo, da je tudi 8 minut govora, to je že 2 breaka, ne, če gledamo tako. Ampak mislim, da s časoma, ne vem, nisem pameten. Ne vem, kam bo tukaj šlo. Tukaj se čas zelo hitro spreminja. Ful. Sej pravim, prej sva govorila o videjih. Če dan snimaš kot medij časopis, rila na spletni strani, nimaš, te ni... Za spletno stran moraš imeti, tako, vse rabiš imeti. Časopisi pa že sploh kot tiskani medij je, bi rekel, nekako mogoče, ne vem, mogoče je zmer manj priljubljen. No. Časopis je manj priljubljen, ja. Kar je, so križenke, pa so doko. Tako, odzad, tako. Da se tisto reši, kdo je to. Pa prve bereš, kdo je umrl, pa kaj horoskop, mogoče. Pa kdo je zmagal križenke, tako, prejšnič. Tako, prejšnič, pa kaj je dubo, zakaj nisi ti zmagal.
500 evrov, prva nagrada. Po vprašanju, če sploh dobijo. Avto pa ne vem. Nisem tam v uredništvu. Jaz ne poznam nobenega, ki je zmagal na križankah, tako da... Ja, lej, ne vem, to ne vem. Poznam ga? Ne. Ja, tukaj. Nobene roke. So kar pridni, lepo. So postrojeni, ja. Upam, da se ne dolgo časijo. Bo mogli tako narediti pri frencih, ki začnejo ploskati v zadnji. Moraš si dati tle eno uno, veš, tipko, ki začnejo. Aplauz. Pod mizo, ja, tako, pod mizo. Tukaj, z nogo. Hvala, ja. To bi bilo dobro, ja. Ok, v tej tvoji karieri, kaj je na tako najbolj nepozabna, pa ne bom izkušnja, dogodek, ki se ti je zgodil? Nepozaben in isto, šel sem čist neobremenjeno, mislim obremenjeno, tako bom rekel, lahko sem prišel na Radio Robin, so me vprašali, kaj bi jaz kaj počel, pa sem rekel, le, jaz bi ful rad me v goste, da se dogaja, najhujš mi je, da sem sam v studiju in pazi še to, jaz vedno sem želel hrepenel v vodstvu govoru na vseh radijskih postajah, želim sovoditelja, sovoditeljco. Okay. Ker je lažje, ne vem, tudi nek primer, ali pa mogoče tudi težje, ne vem, ker nisem imel še izkušnje, ampak vedno sem želel to, da imam poln studio in jih ljudi in da se dogaja in da je šunder. Ne zdaj šunder za vsako ceno, želim, da je neka vsebina, da je neka teža, da nekaj dogajanje. Zvemo dogajanje, ampak ne, da ni uno eden tam poročila. Se tudi ena oseba lahko naredi šov, ampak sem prišel z željo, da želim imeti oddajo, potem smo jo poimenovali VIP voditelj, to pomeni znana slovenska osebnost, pride in je eno uro z mano kot sovoditeljca, sovoditelj. Sovoditeljca in sovoditelj, zakaj? Zato, ker še vedno je intervju, še vedno vprašam, še vedno kaj se dogaja, ampak recimo vreme promet prebere gost, kar je tudi včasih ful zanimivo, ker ni še tega nikoli delu in pol še nalč mu dam napisano Vajdovšna, Uetljca, Vrtejba, a veš, lokalna imena in pol tu oni berejo in to je smeh in evo šov recimo v tem primeru. No in prva oddaja je bila na dan žena 8. marca lansko leto in z urednico razmišljava, kjero žensko bi mi dva povabila, da je neka ženska, ki je neki tako ni muzda dosegla, ampak da ima neko, ja, mogoče dosežek in tako in pol sva razmišljala kakšna pisateljica in to in smo se spomnili na Urško Klakočar Zupančič, predsednico državnega zbora in ona je političarka, pravnica, piše knjige, tako ima več vsebin, ki bi jih lahko pokrili in pol prašamo, sicer ni bilo to z danes na jutri, vedno take enih 14 dni prej, 3 tedne, tudi kak mesec prej, ne, pokličem in ja, ni problem, ja, ok, 8. marc, super zabeleženo, res je prišla. In preden smo začeli oddajo, mi reče njen PR-ovc, ej, veš kaj, ona ful dobro poje, dej, nekaj zapoje, ne, in reči, poles, o res, o super, fajn. Pridemo, začnemo oddajo, vse to gor dol in potem sem rekel, sem pa slišal, da zelo radi pojete, kaj pa pojete, kaj recimo politik posluša, evo, tu me zanima, politiki so vsi taki zategneni uno, v poročilih so politiki in to, se prepirajo lev desen gor dol, kaj pa oni poslušajo, kaj se oni sprostijo, kako se sprosti zdaj nek predsednik, kaj doma, ne, kaj, da noge na mizo, na kauč, kaj, kako to zgleda, ali je človek doma, ja, brez kravate, v kanatiri, beli zemftle, a je tu, ne vem, razumeš, in to me je zanimalo, in je rekla, ja, lej, jaz tako pa tako, in ona posluša Nightwish. Nightwish. Nightwish posluša, in potem sem dal en delček, komada, in ona pela, I wish I, veš, on, frizura je tako delala, jaz sem, fuck, jaz sem dvihnil tisti Regler muziko, je ona pela čez, jaz ne vem, kaj se dogaja, oh my god, kaj delamo prav, lej, če se je sprosila, super, hvala Bogu, žur je bil, zabava, dobro. Pol dam muziko, joj, a veš, da sem prvič pela, nikoli še nisem pela, pol jaz, javno govorim, ne, javno ni še pela. Poles, o, super, kaj bi še kako zapeli? Ma, ja, veš kaj, zdaj, ko sem se že ogrela, dej bom zapela od Celine Dion, od Titanic. My heart will go. Tako, točno to. Poles, o, wow, super, dej bom najdu eno matrico, najdem tam matrico, sicer in ni bila tonaliteta cool, smo dali pol original, je pela čez Celine Dion. Je zapela več kot pol komada, naslednji dan
mediji, 24 ur, un mediji, Planet, Dej. RTV, ka, da kako si dovoli ona tu pet, pol, če bo vlada še obstala. Hvala, vlada pala zaradi tega gostovanja na Robinu. Dej nekaj. To je bilo povsod, to je bilo in jaz ono, joj, kaj zdaj. Pol eni so še klicali za intervju, sem rekel, ma lejte, itak kaj je, že sama vse povedala, da ja, da super. In, in ona pač se zagovarjala, mislim, zagovarjala, je povedala, lej, vsi smo ljudje, tudi politik lahko kaj zapoje, kdor poje slabo ne misli, ali kako je že on pregovor, tisto je recimo... Ne poznam tega pregovora. No, pač, kdor poje slabo ne misli, se mi zdi, da se reče, no. In, in to je ona ful prodajala, kar je res, mislim, prav lepo, in lepo je zapela, ni uno, ala se sliši, da ni lih nek vokal, ki je učen, ki ima kilometrino, ampak prav une triličke in ne vem, kaj vse je delala noter. Kako, ker si imel ti zdaj za 1. april, ki se ni kitaro, ali si imel lani? O, kaj misliš? Prva aprilska šala je bila, ker si se ti delal v bistvu norca iz enega komada od avtorja. O, oh, tisto sem pa med korono delal, tisto je bilo pa... Uf. Je bilo že med korono? Ja, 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 med korono. Zdaj ne vem, katero misliš, čaki. Ta zelena dežela, mislim, da je bila. A, zelena dežela, ja, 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 ja. Od Vlahoviča, ja. Tako, tako. Ker sem ga poklical, tu misliš. Tako, a, ja, ja, ja. Okej, okay, ja, ja, sam tisto nismo videa pol delali, ja. Videa ne, ampak je bilo pa isto, kot si rekel, da, da ni bilo fovšno. Ja, ja, čeprav tako je bilo, ja, zelo fovšne. Ampak ne, ona, ja, pač v določenih delih je bila fovšne, ampak za neko predsednico državnega zbora, druga najbolj pomembna oseba v državi, ona je pred predsednikom vlade. Prvo je predsednik države, pol je ona, pol je pa Golob, recimo, v tem primeru, ne. In to je bilo pol po medijih, kaj to, kaj ono, in zdaj tudi so, takrat se spomnim, so me klicali iz, tale, vem, ne vem, kaj dogaja ob sobotah zvečer, ki imajo te, ki se delajo norca, no, iz te politike, ja, iz vsega tega, ki jih imitirajo, če jim lahko pošljem posnetek, da bi oni to predvajali, pol me z Planeta kličejo, če bi lahko poslali posnetek. Eni so si kar sami vzeli, nad zato, hvala Bogu, razumeš, in to je bilo povsod, tiskani mediji, video, vse, mislim, me kličejo frendi, ej, ma ti, ti si zjebil državo, kaj zdaj, mislim, možeš še kot na volitve, sem rekel, ne vem, ne vem, pusti stat, ne vem, kaj se bo zgodilo, ker je ženska zapela en komad, ne. Oziroma dva, umirjeno balado, pa uno, ki je res, ki ne pričakoval, da bo gospa, še v pink je bila oblečena, roza, tako cel toaleta, uno, najbolj ženstvena možna zadeva, pa, o, veš, tako prav tako je delala, veš. Tako da, ja, evo, to je bila ena taka, ki si že vprašal, no. Ja, se če poljaš, kar se tiče politike, vse, kar naredijo, je narobe. Ja, nikoli ne naredijo prav. Načeloma, ja. Ja, to je pač tako je življenje, ne. Ja. Tudi jaz se osredotočam na to, da kar delam, delam narobe. Ja. Ker vedno se bo najdel nekdo, ki bo šel v kontrasmer in te pač... No, če, že če tudi, evo, recimo je ona pokazala del sebe privatnega življenja, kaj ona dela, poje tudi, kaj poje, kaj rada posluša, odgovorila samo v vprašanju. In če tudi je se malo razgalila, ne, povedano, kaj ona posluša, ni bilo prav, ona tega ne sme poslušati, pa čakaj, kje smo mi, ne? Zakaj ona poje Nightwish? Mislim, zato, ker... Sem mi rekel, da ga zapoje, to je prva stvar. Ja, ja. Lahko bi rekla ne, absolutno, ampak se je pač sprostila, bila je dobra energija v studiu. Lej, smo ljudje. Smo ljudje, lahko to čem povedati. Absolutno, ona bi lahko komod rekla ne, bi razumel, absolutno. Ampak je rekla ja, hočem, bom. Zakaj? Da predstavi del sebe še privatnega življenja, ker se je pač odločila, ja, ok, bom, ne. In... in to, mislim, ja, ni bilo prav, no. Za nekatere. Za nekatere, predvsem za medije, ki so imeli nek zaglodat, ne. Ja, ampak vi ste pa imeli veliko gledanost na to absolutno, tematiko. Absolutno, mi smo takrat... zelo dobro. Zelo dobro. Pol recimo naslednji gost, ne, ne takoj naslednji, ja, ona je bila prvi gost v sezoni, pol zadnji gost junija, je bil pa Borut Pahor. Takrat je tudi lih zaključil kot predsednik,
Ja, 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 ki že, že pol leta prej. Podcaste je začel delati, no, tudi. In lihtko sem razmišljal, mi smo marca se zmenili ali aprila, da on pride junija in poles, kaj bi naredili, da bo spet, ne? Jadranko Kosor moramo klicati. Lih z urednico so šla jest, ona je, kaj? Veš ono, juha. Jadranko Kosor moramo. Po ona, ma kje boš zdaj dobil, ona ni več politik, ona je v penziji. Uh-huh. Nač pišem jaz na, mislim, gledam jaz tam po Hrvaški sabor, ta njihov parlament, dobim ene telefonske številke, nač pošljem urednici, zato ker tudi podpis v mailu, da je urednik, ne, voditelj, uh-huh. sem rekel, dej, pošli ti, sem mi napisal, kaj ne pove in uh-huh. pošle in tako. In po Aljani problem smo dobili telefonsko številko od Jadranke, ker sta ful bila prijatelja še takrat pod ta arbitražni sporazum, pa ne vem, kaj vse sta imela, neke mm-hmm. politične, pa da se ima ta ful rada, pa sta se objemala, pa ljubčkala na vsakem srečanju in jaz sem hotel ta pridih v studio. Mm-hmm. Način pol ona, ja, ja, ni problem, ja, pridem s tem, da je rabila prevoz. Smo ji pol zrihtali, je šel nekdo iz naših koncev jo iskati v Zagreb in jo pol pripeljil v Novo Gorico, ja. In pol nazaj, no. Ja, vsekakor. In kaj se je zgodilo tisti dan zjutraj, ona je bolesna, ona je v krevetu, ne more živeti, ne more. Mogu, da živi. Ja, ne mogu, joj, urednica, ne, pridite, ne vem kaj. Ne, to je bilo zvečer, tork zvečer, en dan prej. Mi pa celo odajo skoraj dali na to, da bo ona prišla, pa pol... Kot intro, predstavitev, kaj ma, bo? Intro ne, to nikoli ne, zato ker je presenečenje za gosta in presenečenje za pahorni vedu, da pride in tudi poslušalci, ne. In tu je tisti efekt, ki, kaj, čaki, ne, halo, kaj se je zdaj zgodilo? In pol? In pol se je zgodilo, da dobro do jutri sporočim, zjutraj ona bolana ne more stati, ne more nič, vročina, kolena bolela, ne vem kaj, operacijo za kolena je imela tudi predvidena, eno koleno pravzaprav. No in pol nujno urednica, to je lej še tu in pol pete počivati, je bil voznik že na poti, ne, v 3 ure, v eno smer, 2 uri pa pol ja, ja. Z Nove Gorice v Zagreb. In pol jo je res pobral in pol jo je pripeljil, no in pol smo jo tudi poklicali v studio in je kar ozdravela, rekla, da je bila prava odločitev, da je prišla, no, tako da do zadnjega, evo, spet nismo vedli, kaj narediti, ne. Plan je bil, da bo oddaja temeljila na tem srečanju, po ne vem kolikem času sta se srečala, ker ona ni več v politiki, on tudi takrat ni bil in... Ona se je čisto umaknila z politike, no. Recimo Pahor zdaj še dela take zadeve, take in drugačne svetovanja, ne vem kaj ima, ampak ona se je čisto umaknila na kaki trženci sred Zagreba se jo je še dalo videti, recimo, ampak drugo pa je ni, ne. Tudi Sabor je rekel, lej, ta telefonska je, to imamo mi odprej, lahko jo je menjala, ne vemo sploh, kje je. Ampak, ko je prišla, je rekla, evo, super, sem je prav, da je prišla, pol... Sta šla tudi, smo jim organizirali eno kosilo, tam Kromberg, v grad Kromberg. Tako da res ena lepa, lep zaključek oddaje od same sezone, no. In tudi tisto se je spet govorilo na polno, spet mediji zagrabili, o, srečanje, sta se objela, objem je trajal 30 sekund, to so vsi štopali, razumeš, to je bilo... Ja, se tu so one besede, ključne besede, tako. Da so triggeri za ljudi. Točno to. Sproži, ja. Klikant moram. Točno to. Tu moram. Čeprav po tem besedilu čist nek druzga. Čist nek druzga, na koncu tisti objem je, sam na koncu, ja, tudi objela sta se, ima naslov, držala sta se 30 sekund, je pa, boš to nekaj pogledat. Pomeni. To je teža, ne. Pazi, kak naslov boš dal za tole. Bomo nekaj najdli. More biti. Ga lahko zdaj najdel. Zdaj ga bomo našla, ja. Ne, tako. Zaradi super. Sandija padla slovenska vlada, skoraj. Evo, to bi lahko bil naslov. Mogoš pa bo, glej. Zakaj? Dejte gledati. Tako. Vam je všeč ta naslov? A, ki imajo. To sem pritožuje, ma, mislim, da je dejte spustil ga rok. Van ga dejte, če se pritožuje. No, tako. Super, drviva v ciljno ravnino. Že? Koliko časa sva že? Urca.
A je že eno uro ali kaj? Zdaj kar tle v tvojo kamero gledam. No, vidiš, evo improviziramo. Ja, seveda, improvizacija. Tako. Ni uno, lahko gre ven izvajati. Absolutno. Zakaj? Zakaj bi mogel, jaz lahko to kamero zdaj obrnem k meni, ne? Razumeš? Ja. Sam veš, kaj je še pa fora? Pa ne bom, da ti ne, kadra ne uničim. Veš, kaj je fora? Tisti, ki poslušajo to v avtu zdaj, morajo lih iti gledati posnetek. Ja, zdaj morajo iti gledati posnetek. Morajo, če je rdeča luč, je super, dejte malo nazaj. Ne, drugač pa... Super. Za vsakega gosta imam zadnje vprašanje isto. Aha, ok. Nisi prišel do konca epizoda. Čaki, zdaj sem se izdal, da nisem do konca. Ne, ne, zdaj sme spomnuti, da imaš to res, ja. Si imel tudi za ostale, ja. Čisto vse. Tako da ti kar premisli. Ok. Pa čist pristen odgovor želim. In odgovor se glasi... Odgovor je vprašanje? Ta vprašanje ja, se glasi. Mislim, ja. Se že te odgovor. Kaj je en nasvet, ki ga veš zdaj? Ne, zdaj sem se zafrknil. Kaj je en nasvet, ki ga veš zdaj in bi si želel, da bi ga vedel prej? A, točno, ja, to vprašaš, ja. Kaj je nasvet, ki bi si ga želel vedeti prej? Točno to, kar sva že prej izpostavila. Prepusti se... Če bo, bo, če ne bo. Ne bo se podru svet, a veš, recimo, ko sva že govorila o teh gostih, ne, ali pa, ko si narediš plan, scenarij, pa pol pade vse v vodo, lej, pač, bo drugič boljš. To je zdaj prva stvar, ki mi pade, no, tako. In to dejansko tudi drugim svetujem, lej, ne se sakirati za ne vem kaj, ko pol pomisliš, ne vem, si se presekiral, recimo na Radiu 2 se sekiral za ne vem kake stvari, potem pa ti sporočijo, ej, zaključujemo z Radijem 2, ga ne bo več, razumeš? In pravno, zakaj sem se sekiral za ne vem kake zadeve? Ok, ja, sekiranje tu je naraven pojav, tu se vsi ne, želimo izpast najboljše, želimo, da vsaka stvar izpade naj... Lej, ti se potrudi maksimalno, naredi, da bo top, da bo, kukor si si zamislil, ne? Po pa če ni gosta v tem primeru, gaj, pošpariti scenarij za nekoga druzga, pa bo za druzga top, recimo, ne vem. Ja, v bistvu, da tvoja ideja, da ne pade v vodo, ampak padi ti v vodo in pejdi. Tako, pejdi naprej. Te bo že ni, tok sam. Bo že tok nesu in glavno je, da imaš to vizijo. To je najbolj glavna stvar, jaz se pravim, ko sem ti prej omenil, v prvem razredu sem jaz vedel, da bom šel na srednjo medijsko. Nisem vedel, da se kliča tako ta šola, mislim ta šola, ampak vedel sem, da bom delal z mediji. Ne pred kamero sicer, ali pa radio nisem nikoli pomislil, ampak me kamera sama kot predmet, mislim tale, ne? Napravca zanimala, luč, evo zdaj gledam tle, vse to, ne? Recimo tudi te odeje, ki imaš za zvok in to je meni. Gosti, ki te gledam. Gost je, ne? Čakaj, ne smeš izdati. Ti stoli sploh ne škripajo, ponavadi vse škriple. Tako, ta priprava in tu ta vizija je bila. Ne? In sem prišel do tega po neki drugi poti, kot sem recimo mislil, da bo. Včasih samo neko osebo srečaš v Šparu, v trgovini, ki ti spremeni življenje in te pelje, kamer si ti sanju. Pot ti razdvoji, tako, dobiš več možnosti za naprej. Točno tako. In če ne gre nekaj po tvojih planih, še ne pomeni, da tega v življenju ne boš počel ali pa da ne boš nekaj dosegel. Ker te samo, kot sem rekel, samo neko srečanje na tržnici lahko, ne? No, vsakem koraku lahko srečaš. Absolutno. Samo odprt moraš biti. Tako. In več, kaj daješ, točno več boš dobil. Točno tako. In moraš se povezovati z ljudmi in uživati v tem, kar počneš. V trenutku, ko začutiš, da ni služba več tisto, pa ven iz tega udobja, na 4 leta smo prej rekli. Tako, 4 leta pot, ker smo pa ja. Kaj druzga naredimo. Pa kaj druzga. Bo z Amerike kaj druzga prišlo v Evropo. Ja, in sem pa tudi v enem podcastu zasledil, da podcast, zdaj, ko so lih podcasti, šele po 4 letih se res začne. Tista prava zgodba. Ja, ker načeloma v Ameriki je mi
velika kvota podcastov, ampak... Ostane jih pa samo 20%, mogoče še manj. Tako, ostanejo res tisti samo največji, Joe Rogan. Tako, ampak zato, ker so ustrajali, ker so, ne, recimo, ne vem, zdaj recimo, kjer del je to? To je deveti. Deveti, no, wow, že deveti, super. Ko bo 623, a veš, boš ti lahko, ne vem... Lepo naprej šlo. Živel od tega. Realno, lahko. Lahko boš živel od tega. Zdaj dvomim, da živiš od tega, kar je normalno, ne moreš. Ampak takrat boš lahko samo še to. Zdaj veš, kdo živi. Kaj? Moja duša. Absolutno, evo. Lepo, to si pa tako lepo povedal, ker zdaj sem pa... Sem se kar naježil. Ja, kar naježil. Zdaj, ne, res, to sem lepo povedal, ampak... ja, jaz sem brez besed. Evo, zdaj živi tvoja duša, pa boš pa še denarnica. Lej, kukor sem rekel, če daješ, dobiš. Absolutno. In če je to tvoj cilj, pri tebi to, pri nekomu neki druzga, sam strajati in... In it. Tudi pri meni, recimo, ne vem, dam primer televizija, ko sem toliko sanjil in vse, zmer se mi je izmaknila. Zmer je, ko je bilo že govora, o, bomo začeli, ne. Ampak potem je prišla čisto ena situacija, gosta sem imel v oddaji, gost, ki nisem sploh pomislil, Andrej Hofer je bil moj gost, v koncu oddaje je rekel, deva se malo vse zdol. Aha, okej. Okay. Mi je povedal, kaj išče, takrat sem ga še zavrnil, sem rekel, ma ne, ne vidim se v tej vlogi. Je rekel, dej, razmisli se, slišva. Čez tri dni me je klicu, je rekel, še eno drugo priložno, mislim, še eno drugo vizijo mi je dal, mi je bila bolj všeč, evo, in smo začeli. Sva sodelovca, a veš. Zdaj televizijska oddaja. Televizijska oddaja, koliko časa bo, kam bo šla, če bom sploh ostal na televiziji, ne vem, nimam pojma. Kot sva ugotovila, tudi če narediš, ne vem, kake plane. Grejo v drugo stran. Grejo lahko v drugo stran. Ampak za enkrat ta hip moraš ustrajati v tem, oziroma čim več od tega vzeti, čim več se učiti. Ne? Je pa res, da kakor padeš v vodo, te potem ljudje bolj spoznajo. In tako. Ti lahko dobiš potem povpraševanje za drugo oddajo, tretjo oddajo. Tako. Samo enkrat moraš noter. Tako, prijeti. Samo enkrat. Tako. Zdaj pa lahko tudi, lahko si pa tudi grob s tem koplješ, ne? Ja, če ne uživaš v tem, tako kot si mislil, da če si drugače pol, če se drugače začne pol to razvijati, recimo, dam primer. Kaj čem ti reči? Recimo, meni je ponudil vlogo nekega, da bi bil kot nek komik s harmonko na rami, jaz to nisem. In če bi jaz to sprejel, bi si kopil grob. Vsekakor. Dobro, ja, to so ekstremi. Ne? Ne greš delati nekaj, v čemer se ne tako, čutiš delati. Tako, kar se ne čutiš. Želim reči, klukco bi naredil pri televiziji, ampak vsebina ne. Me bi pa pokopala. Ljudje bi te potem pol poznali. Tako. Ti se ne bi niti čutil. Jaz se ne bi čutil. Dajo bi negativno energijo. Tako. In ne bi nec tega zrasil. In ker ne bi tudi jaz dal sebe ven pred kamero, kakor bi hotel, bi ljudje, oka, to, dej kaj druzga, ne? In točno s tem, to. In lahko, bi šel ti in tako, oddaja v... Oddaja jaz in še radijska kariera lahko v... Tudi možno, ja. To je tisto, kaj ne? Moraš tudi spet premisliti, ne? Ok, dobil sem ponudbo televizijo, ampak ni pa tisto, kar... Ne? In pol drugi klic je bil pa, aha, ok, to pa bi lahko. In zdaj smo tle. Na podcastu. Na podcastu. In v tem trenutku bi se ti rad zahvalil. Hvala tebi za vabilo, lepo je bilo, super pogovor, res. No, zahvalil bi se ti za tvojo energijo. Ja, je bilo pol energije. Ja, ne. Ko ste se imeli tukaj? Je bilo v redu? V en glas. No, super. Aplaus. Ja, kje je zelo ona tipka. Ja, za tvoj cajt, za energijo, ki si jo dal in za vse znanje, ker v tem primeru, glede na to, da sem skoraj dar podcast voditelj, ne, ja. Mi je zelo prav prišlo. No, super. Da, želim ti pa veliko uspehu naprej. Hvala lepa. In, da uspe tvoja karijera tako kukor. No, da bi si jo začrtu sva rekla, da ne,
da ne izplava po ta pravi vod. Absolutno, hvala lepa, tudi tebi vse dobro. Zdaj je 9, si rekel, 600, kaj 32 sem rekel? 632. Tako. Poje pa počasi za upokojitev. Poje pa še enkrat pokliči, da vidimo, kje smo. Radijski voditelj. Ja. Hvala ti. Lepo bodi, ja, srečno, čau. Hvala, ker si pogledal to epizodo do konca. To mi pomeni res ogromno. Kot že na začetku te epizode, te še enkrat lepo povabim, da všečkaš v primeru, da ti je bila ta epizoda všeč, da se naročiš, če hočeš zrasti ta projekt skupaj z nami in da deliš med svoje prijatelje in tako naredimo večji krog ljudi, kateri je isto misleč in se oziroma ima to žilico v glavi, da bi se izobraževal in vedno bolj in bolj nadgrajeval. Hvala ti za tvoj cajt in bodi dobro.